se ne bi mogli iziti, ali bi bile vse precej skromnejše, kot si bile. Več slovenskih založb, torej poleg današnjih mladinske knjige Cankarjeve, včasih močnejše državne založbe, tudi te, ki jih ni več, recimo Koprska lipa, pa Pomurska založba, pa še bi stranaške, ki so izdihnile v tem poosamosvojitvenem času, so imeli navado, so poznali prakso in bolj ali manj izvesto sledili, da so vsakoletni program vključili tudi po eno ali več kuharic, s katerimi so lahko z visokimi nakladami tudi v repeticijskih izvodov dosegli visoko razliko v ceni. Del tega izkupička so na to pretočili v izdajanje pesniških in proznih provencev ter druge tako imenovane neprofitne literature. To govorim iz svoje izkušnje, ker vem, da je to bilo vse po državni založbi, pa tudi v mladinski knjigi, vem, da se v tem odločilo. No, zdaj pa lahko je šel tale mlada potna in tako dalje. Zdaj, tudi te se malo ve, ampak recimo, da tudi to je zasluga govoriti. Ta recept je bil dolga leta, tudi s tako imenovano poštno in kvizitersko prodajo od vrat do vrat, kar uspešno. Da je danes vse drugače, kuharice veliko več, naklade pa so bistveno niže, je seveda več posebej odmenjati. Kljub temu, kuharice še vedno izhajajo in verjamem, da bodo izhajali tudi prihodnje. Dobre in slabe, uporabne, neuporabne, domislene, nedomislene, paša za oči, rezervujoča praznina, puščoba le zapisi s presežki, za nekaj luč za vse življenje, celo za več življenj, tako smo zapisali na začetku. Hvala za potrpljenje. Hvala lepa, gospod Iztok. Sicer, če se lahko še tudi vprašanje, lahko tudi tako neformalno. V bistvu ste zdaj še podkrepili to tezo, da so kuharske knjige več kot samo recepte. Ne vse. Ne vse, ja. Večina je med takih, ki niso vredne. Žalno. No, se veste, danes vsi vemo vse delati, ne? Pa tudi kuhati, pa izdajati kuharske knjige. Vsi znajo. Ampak vi ste vendarle izločili tiste, ki si res zaslužijo in na nek način izstopajo. Ja, prav sem se izognil vsem tem dietam, pa vsem tem razne eksperimentalnim rečem, kot tudi konca. Katere tudi so seveda potrebne in pomembne, danes tudi bolezni se pojavljajo, resnovne, ki včasih ni bilo, ampak to je neke prevode, tudi domače se rade. Tudi tiste, ki so domače, so nekatere boljše, no zaradi tega, ki izhajajo z teh razmer, ki izhajajo z tega, kar se pri nas dobi in tako dalje. Tako da to treba je pač malo se vzeti časa, pa se rade. Vi bi lahko kjero posebej izpostavili kot tisto? Ja, veliko sem govoril o Kališkovi razred tega, ker se pojavlja v različnih variantah, potem je sve tale... Lovaštična. Ja, ta je tudi en zimzelen, žal vse takrat po prvi vojni so se vsi zapinjali, nikoli več, ni dolgo trajala, prišla druga vojna še hujša in tudi za to kuharce so si mislila, da se to pa zdaj ne rabimo več, samo še nekaj časi. Pa vemo, niso. Ne vem, težko je reči. Najrajši imam jaz te strokovne poljudno napisane, ki tam največ najdem in dosti grem tudi sam potem na teren iskat, grem po svedovih teh, ali pa jo že tudi se včasih zgodilo, da sem sam kaj tazga odgovoril, pa se recimo Bogotaja opozorila pa koga, pa da je potem to upošteval. Ne vem, težko bi eno izpostavil, torej stavko sva že izdala dve, to se pravi, ja, eno čisto začetniško, pa eno, ki je bila predhodnica te, tiste je bila, ni imela nenega okostja, so bile vse mogoče, ampak razlika je bila v tem, da je Slavka vsako tisto izbran recept skuhala, jeti in je potem tudi fotografirala, je bil drugačen koncept, tukaj je pa Arjan Pregl, ki je izredno duhovit, slikar, je pa vsako to spremljal z enim takim poudarkom, je res tudi same pohvale z tega. To je spet en pristop, kako lahko recimo v isti stvari na drug način, na drug nivo predstaviš in to mi je všeč. Mogoče došlo vprašanje? Joče Pavlič. Moje žena je Marta, ne Marta Pori, vse da ste vse. No, tudi Marija je malo, ne.
Ampak ona ima ne dva regala teh kuharic. Ne? Poleg tega ima pa še veliko receptov od svoje mame, pa od sosed, pa od tet, pa tako, ne. In tudi to uporablja. In zdaj, ko sem jaz tukaj na družino kdaj prinesel, da sem imel kakšno fešto, kakšen jubilej, pa so pa hoteli tukaj sodelavke, dajte mi tisti recept, a ne. In ima napisanih, ima cel kup, ne, na roko napisanih teh receptov in kaj to pomeni, ne, da takrat, ko ti nekaj pokusiš, šele ti se zaveš, kako je to dobro, kako je nekaj domačega, nekaj moče nenavadnega, drugačnega, ne, in potem tisto splodi željo, ne. Zdaj, ti recepti se posojajo tako in tako, in jaz sem bil zdaj v nedeljo v Grgarju in tam je bilo polno dobrot, velika slovesnost in potem mi ena gospa starejša ponudi štrukle, grgarske, ne. In sem vzel, v redu mi dal eno posodico, domov pa nesem, tam nisem pokusil, ampak sem domov prišel, sem pa videl, da je to res odlična stvar, ne. Tako da, take stvari so tudi zelo dragocene, kaj greš za raznih pokrajin. Recimo, ti so bili res izjemno dobri, ne. In potem je bilo kar žal, da nisem že več, pa da je prišel na družino pa desu. Ampak zdaj nekaj se mi pa tudi pomembno zdi lepo, torej ne samo za recepti, ne, da jih pripogibaš, pa leži tam malo dola, pa malo moke, pa tako, ne, pa malo jedi, ampak tudi knjiga lepa. In jaz sem tudi gobar, strasten, imam več knjig o gobah, ne, in strašno mi je všeč enega Italijana Carluccija. On sam povede, tudi strasten gobar, kako gre gobe nabirati. Gre po noči na Pokljuko Beriku, se tam ustavi, se pripravi tudi psihično. In tako tudi zelo pomembno se mi zdi, da je več kot samo recept knjiga. Da je lepa, da je tudi v zvezi z ljudmi, da je povezana, ne, moče s pokrajinami, z ljudmi, z navadami, tako, ne. Sem pa zelo, vidim, da se to nisem zaštudiral in to. Moče kakšno pripombo na to tudi, z vaše strani. Ja, kar se teh rokopisnih vrstiče, jaz, kolikor vem, jih je veliko okoli skrajni, tudi pri nas imamo eno od naše ovnice, ena je tudi v tej knjigi, recimo, ki jo piše ena, to je tista govorce, Tete Pepe, da so strešne, ko so po stehu pospravljali, pa so vse metali v ognji in med njimi tudi tako rokopisno govorco ona je zagledala, pa je rešila iz ogna in potem so jo z Božem izdala kot knjigo. Recimo, to je tak primer, kar je bilo najlepše, če se vsega razpravljajo, ampak enih tudi osebno skrivajo in predajo z rok, ampak fino bi bilo. Ko so tudi dosti krat so najbolj dragoceni tisti pripisi zraven. Najprej osnovni recept, potem pa je še z roko pripisano od svičnika, od barvica, karkoli. In to so pa čisto osebne reči. In fino, ne vem, če bo tukaj kdaj kakšno zanimanje, bi bilo fajn eno tako vzeti, pa jo recimo kot vzorčno objaviti tudi originale z rokopisi, potem pa s komentarji zraven. Ja, to je to. To je duša. To bo dragoceno, to? Kot dokumentarne umetnosti. Mogoče še kdo? Če ne pa, jaz se vam res iskreno zahvaljujem, pa vas res vabim še malo k prijateljskemu druženju. Bomo kaj nazdravili z vini iz kmetije Barkola, iz Dorenberka. Drugače pa lepo povabljeni še na večerni dogodek, če kdo otegne, pa jutri bomo pekli štrudle, prleške, tako da bo zelo zanimivo. So pa vse knjige založbe Družina tudi ta teden na voljo po znižanju cene, če bi koga zamikalo.